tako kot po vsej Sloveniji je v petek in soboto tudi na šolskem centru Rudolfa Maistra potekal informativni dan, na katerem so bodočim dijakom predstavili šolske programe. Letos bodo namreč uvedli nov izobraževalni program Varuh predšolskih otrok. Pa si poglejmo izjavo direktorice Srednje ekonomske šole magistre Tatjane Novak. Pa kako ste zadovoljni z letošnjim obiskom na informativnih dnevih? Zadovoljni smo zelo, ker smo imeli že včeraj in danes kar velik obisk, tako da na obeh programih, tako na programu ekonomskega tehnika, kot tudi na prenovljenem oziroma novem programu predšolske vzgoje. Nam lahko kaj več poveste o tem novem programu predšolske vzgoje? Predšolska vzgoja je program, ki omogoča dijakom in dijakinjam, da se skozi 4-letno obdobje naučijo samostojnosti, kreativnosti, inovativnosti, ustvarjalnega izražanja, predvsem pa za vse tiste, ki želijo v bodoče delati za otroki v vrtcu. Imate tudi kar dosti povezav z sosednjim vrtcem, a ne tako, da bodo lahko upravljali tudi prakso? Res je, ja. Že z našimi sosedi VVZ Antona Medveda smo že takoj, ko smo se odločili, da bomo zaprosili ministrstvo za odobritev programa predšolska vzgoja, smo navezali kontakte in odobrili so nam 20 mest za sam praktični pouk oziroma za usposabljanje pri delodajalcu, kot se strokovno reče. Poleg tega smo pridobili pogodbe tudi v Mostah in pa v domžalski občini oziroma v vrtcih v Domžalah, tako da imamo za letošnje leto pokrito kompletno praktični pouk za vse dijake, ki se bodo upisali k nam. Omenili pa ste tudi možnost samozaposlitve kot varuh predšolskih otrok, kar je tudi pomemben podatek. Res je. Predšolska vzgoja je v bistvu zelo tak širok program oziroma lahko je zelo kreativen in ustvarjalen in v bistvu vsi dijakinje, ki bodo končali program predšolske vzgoje pri nas, bodo lahko imeli možnost, da se zaposlijo kot sami, da odprejo svoj lastni SP kot varuh na domu. In sicer mi smo se odločili, da v odprtem delu, v odprtem kurikulu, se pravi v tistih 20%, ki ga šola sama ponuja, ponudimo projektno ustvarjanje in podjetnost. Nam lahko poveste, na katerih predmetih bo poudarek na programu predšolska vzgoja? Ja, program predšolske vzgoje temelji predvsem na psihologiji, pedagogiki, slovenščini, gibu, športni vzgoji, plesu, likovnem ustvarjanju. Poleg splošnih predmetov bodo še obvezni moduli, kjer bomo bodoče vzgojitelje predšolskih otrok naučili, kako z malčki ravnati, kako jim vcepiti ljubezen do slovenščine, matematike, gibanja, likovnega snovanja, kako iz nebesednega sporazumevanja prijeti k besednemu sporazumevanju. Vse to bomo počeli preko igre, preko branja, skratka, tako kot to počnemo doma v družinah oziroma tako kot počnejo že zdaj vzgojiteljice v vrtcih. Kamniška gimnazija je tudi znana po kvalitetnih naravoslovnih predmetih. Pa pokukajmo v kemijski laboratorij. Ja, vidimo predstavlja poskus peneče kolone. V merilni vas smo dali kvas. Dodamo barvilo živilsko, da bo poskus bolj nazoren, ker gre za razpad vodikovega peroksida na kisik in vodo. Damo vodikov peroksid. To je druga strupena, ne? Ne, ni. A, ni to? Aha. Tako. Da vemo, da se je tudi kurčke ujel kisik. To dokažemo s lečo. Ne, vodikovega peroksida. Za katalizator bova uporabila manganov dioksid. A je ta strupen? Peroksid mi. Za mangan. Za manganov dioksid pa ljudi. Kaj bo ta dala zdaj not? Katalizator. In dobimo dva produkta, vodo pa kisik. Samo da ne moramo pogledati, ne moramo preveriti tega iz žarečo palčko, ker je
preveč vsebuje vode in palčka ugasne. To delamo za sladkorja in pecilnega praška, ne? Da, smo v tarinici smo zmešali sladkor in pecilni prašek. Potem polijemo etanol. Aha, zato da bolj gori, a ne? Ja, zato da bolj gori. In? Zato bolj prižgemo. In potem goli? To so že produkti, ki smo jih naredili. To je tako. In zakaj se to uporablja? To je samo tako. Ja. Nam specila, peciva. Ja, za vzhaja se uporablja, ja. A to je v bistvu v puščavi so to delali? Zato so faraonove kače, ali zakaj? Ne, faraonove kače so po moje zaradi tega, ker rastejo pač iz peska.